Čez potiročko. Tihneš. No, vsi, ki ste mi pisali, kdaj bo v vlogu kakšen Audi. Evo ga Audi. Audi A5. Ne šprica Vitrexa. Motorček oziroma pumpica se ne oglaša. Prvo, ki bo treba preveriti, ker je tudi dostikrat problem, če ne dela črpalka. So varovalke. Varovalke so v redu. Začetek Vitrex posode je tukaj, ampak se pol steka tlele noter. Drug del posode pa pumpica mora biti pa tukaj not v koloteku. Treba bo razdrt tale kolotek. Motorček se že malo vidi tukaj le zadi. Evo ga. Spet se je malo polil. Ampak še zmer ne to, kukar v vlogu 65. Kaj je bila cela poplava? Evo. Smo zrihtali Audija. Pol smo takoj najprej probali še motorček in je delal in pol nam ni bilo jasen, kva bi lahko bilo še narobe. Pa sem pa jaz rekel, da bom šel za vsak slučaj še enkrat varovalke pogledat in sem ugotovil, da je tukaj le manjkala ena varovalka. Jaz mislim, da zdaj, ko je bilo dost mrzlo, da je motorček zmrznul in se je pol probali špricat, je prekurila varovalka, ker ni mogel zavrteti motorčka. Najprej so gledali varovalke in kdorkoli jih je že gledal, je pol pozabil dati nazaj noter varovalko za pumpico Vitrexa. To je pa to, kar se sami doma nekaj lotujejo. In pol je na koncu več škode, kot koristi. V glavnem, pol pa kaj vse skupaj odmrznal, pa še zmer ni delal. No, se ni mogel, če ni bilo varovalke noter. Jaz sem pa pol sam novo noter vtaknul. Koda je zdaj zrihtan in spet normalno šprica. Ko sem v vlogu pred včerajšnjem govoril, da je bil moj prvi avto C2, pa da sem ga pol prodal sosedi. No, to je bil ta C2. A ja, čak, odklen ti moram. Kako je bilo v šol? Redo. Kako je šla matematika? Fajn. Kaj je s tem tipom? A ja, tam le eno čaka. Le. Le. Dej no. Olej, policaj, vidiš. Če bi mi zdale še zmer takole težila, bi mogoče lahko me ustavili. Pršil so tebe iskati zaradi, a kaj toks ne bo poješ. Hvala. Za dvigant je pa tako. Tudi spusti. Čez potiročko. Tihneš. Pa ti ga dvigneš. Ti ga zapneš. Najde, ata, čau. Nekaj. Nekaj časa nazaj sem dobil prošno. Tomaš, pa dej predstav malo svojo družino. Pa sem rekel, okej. Bom, pol je pa nekaj časa minil in če po resnic povem, sem čist pozabil na to. Pol sem pa v zadnjem tednu dobil še dve podobne prošnje, sem pa rekel, da zdaj je pa res že caj, da tole zrihtam. No, pa jih predstavimo.
No, tole je Robi, moj ati, no pa moj šefe. Tole je Joži, moja mami, ki ima čez vse papirje za tole našo firmo. Čau. Teja, moja najmlajša sestra. Ki trenutno hodi v 7. razred osnovne šole. No, pa še Tjaša, moja starejša sestra, ki je trenutno v Londonu, kjer dela kot frizerka. Živjo. Kako je v Londonu? Pa je, čak, kva imate sneg po ne vem kolikih letih? Po 7 letih ali po 8 letih je v centru. Oh. Hvala, ko ste nam ga poslali. Ja, prosim. Evo, to je bila moja družina. Zdaj pa vse poznate. Za danes bi pa tudi to bilo to. Jutr žal vloga ne bo, zaradi tega, ker me ne bo doma in ga ne bo mogel zmontirati. Pa vršt na net. Tako da se pa pol v nedeljo vidimo. Lepo se imejte. Čau.